Namen natečaja govoreče roke je bil predvsem približati gluhoto slišečim otrokom in njih spodbuditi, da razmišljajo o tem, kako lahko z rokam kaj sporočimo. Prijavili so se lahko vsi, ki so želeli. Lahko iz šol, lahko posamezniki, lahko iz društev, ni važno, od kje so prišli. Samo, če so želeli, so lahko sodelovali. Prišlo je približno 70 del iz 7 organizacij. Predvsem iz šol, mislim, da so bile 3 slišeče šole, potem iz Zavoda za gluhe in tudi društvo Zavod za gluho pa društvo za gluhe Ljubljana. Mi smo osnovna šola Kašelj. Učencev se je prijavilo kar 20, s tem, da je 7 fotografij, ostalo so pa likovni izdelki. Ideja se mi zdi zelo dobra, ker učenci se morajo zavedati, da so med nami tudi taki učenci, ki razen potem se ne razlikujejo prav dosti. In to so tukaj v živo videli. Smo se potem seveda tudi pogovarjali pri pouku in se lahko potem to tudi likovno izrazili. Nam je pa tema roke in izražanje z rokami dokaj blizu, kajti osnovna šola Kašelj ima v logotipu 5 rok. Tako da je to naš malo pogostejši motiv. Za prijavo nismo postavljali posebnih pogojev, ampak smo samo želeli, da je sporočilnost jasna in da ni kakšen žaljivega odnosa do govorečih. Ampak ni bilo nobene take stvari, da bi jo morali izločiti. Roka, ki se izraža. Točno to, kar v bistvu povedi, govoreča roka. Tole smo pa danes dobili in tale bo tudi se naučil kakšno govorečo stvar in sicer smo se naučili povedati hvala. Prvo smo mislili, da bomo ocenjevali izvirnost, potem sporočilnost, kvaliteto dela, ampak ker so se prijavili zelo različnih starosti, z zelo različnimi izdelki, smo se odločili, da ne bomo izbirali najboljših del, ampak da bomo dali nagrado vsem udeležencem. Ta natečaj je financiran iz programa Mladi v akciji,
In sicer je bil to mednarodni projekt Communication Bridges, to so pravi mostovi sporazumevanja, ki so ga izvajali skupaj z partnerji iz šestih držav. To je bil pa en mali del tega velikega projekta, kjer smo pa želeli približati gluhoto slišečim, ker je del tega projekta pač tudi temu namenjen. Glede te razstave želimo, da bi bila predstavljena še na vsaj treh lokacijah. In sicer ena bo v ateljeju Taka Tuka na Osojni poti 3A, to je pod Ljubljanskim gradom. Drugo, to bo v času mednarodne konference o gledališki pedagogiki. Potem naslednja lokacija bo Pionirski dom v Ljubljani, pa dogovarjamo se s knjižnico Bežigrad. Prihajava z Akademije za likovno umetnost in oblikovanje in zadeka za restauratorstvo. In sicer zato, da bi tudi na Zavodu za gluhe in naglušne v Ljubljani izvedli delavnico z naslovom Ajkec in spomin na Emono. Že 5 let prihajamo sem. Vsako leto s pomočjo Rotary kluba Ljubljana, ki nam pomaga, da s finančno lahko speljemo te delavnice. In sicer se namenjene temu, da bi otroci spoznali, kako nastajajo umetnine, kako se poškodujejo in kako propadajo. In
kaj delamo v konzervatorju restauratorju. Letos je z nami še kolega, ki je kipar, ker delamo z glino, ker je to ena od tehnik, ki se je izvajala tudi v Emoni. In on zdaj vodi praktično delo z glino. Najbolje, da še on pove, kaj počne. Ja, naš namen je spoznati glino kot osnoven material, s katerim so delali v antiki in iz katerega so izdelali zelo veliko različnih izdelkov, med drugim tudi portrete svojih prednikov, razne kipe, okrasje, uporabne stvari, uporabno posodje. In to je njihov prvi stik s tem materialom. Ta material je zelo prijazen, zelo primeren, gnetljiv, hitro se spreminja, hitro spreminja obliko, zato je idealen za tako delavnico. Deveda. Eden od naših pomočnikov na tej delavnici je Gašper Rems, ki je bil učenec šole tukaj v Zavodu za gluhe in naglušne v Ljubljani in je zdaj naš študent na Akademiji za likovno umetnost na oddelku za restauratorstvo in je z nami, da pomaga voditi to delavnico.